Oddaja na televiziji Jaz, župan za vas, to pot nas gosti občina Beltinci, v njihovi sejni sobi, bo tekel pogovor z županom Milanom Kermanom. Hvala za gostoljubje. Dobar dan in lep pozdrav vam in tudi vsem, ki bodo spremljali ta program in to oddajo. Veliko tega se dogaja, pa ne bo rekla samo sedaj, v tem času. Gospod Kerman, nekateri res pritiskajo pred jesenskim volitvami, ampak pri vas se je dogajalo praktično vse. In veliko tega še je za narediti, pa morda kar sami, kaj je tisto, kar je seveda aktualno in kar je zapovedati občankom občanom in seveda gledalkam in gledalcem. Ja, v občini Beltinci lahko rečemo, da se celotno štiriletno mandatno obdobje nekaj dogaja oziroma se je dogajalo in seveda ta kontinuiteta teče dalje. Kajti v občini Beltinci smo v začetku mandata takoj nekako začrtali dvoletne proračune tudi z načrtom razvojnih programov, ki smo jih skušali tudi v tem celotnem mandatu upoštevati in tudi realizirati v glavnem. Tako da, če se nekako sprehodiva skozi prerez vseh teh razvojnih zadev, kar smo jih naredili, oziroma vseh tistih projektov, ki smo jih uresničili, je tega kar precej. Ta oddaja je prav gotovo prekratka, da bi lahko vse to povedala in je bilo tega dela opravljenega ogromno. Vendar, kot sem že večkrat povedal in tudi rad povem, nekako v tem času, torej v tem obdobju, država nalaga neke programe, nalaga tudi dodatne naloge, ki pa jih ne suportira z financami. Tako da lahko rečem, da mnogo tega oziroma mnogi projekti, ki bi se še lahko naredili oziroma neke investicije, ki bi jih lahko napravili, morajo zaostati na račun tega, da lahko pokriješ tiste zakonske obveznosti, ki ti jih država naloži. To so predvsem programe z socialnega področja, otroško varstvo in torej to so vse tiste zadeve, ki jih nekako pokrivamo po nalogo države. Glejte, kljub temu skušamo s tistim denarjem, ki ga imamo, nekako dobro gospodariti, pa tudi tiste projekte zastavljene uresničiti v tolikšni meri, kot je možno. Zato lahko rečem, da moramo biti kar zadovoljni s tem, kar smo naredili, ker nekih projektov, kjer bi lahko se prijavljali za državna financiranja, ni bilo v mandatnem obdobju toliko kot mogoče kdaj prej. So razpisi za mehke projekte, ampak mehki projekti nam ne dajajo nobene investicije. Mehki projekti so potem neke simpozije, neke razstave, neka srečanja, neka pogovarjanja, potovanja, ampak iz tega, lahko rečem, ostanejo neki dokumente, ni pa tisto konkretno, kar bi ljudje radi videli. Ljudje pa bi radi videli, da se je tu zgradila ta cesta, preplastila, da se je napravilo odvodnjavanje, se je kanalizacijsko omrežje razširilo. Torej, na infrastrukturnem področju. Teh infrastrukturnih projektov oziroma razpisov pa žal ni bilo v tej finančni perspektivi v tolikšni meri, kot bi jo pa naša država, naša pokrajina, naša občina potrebovale. In zato je ta cikel nekoliko bil potem prepuščen občini in pa tudi financam občine, koliko se je pač lahko dalo. Glede na tisto, kar sem pa prej povedal, je pa teh sredstev, da ostane za investicije vedno manj. Kajte, nekako najnovejše izračune, ki jih je Združenje občin in tudi
Skupnost občin Slovenije, kot tudi Združenje mestnih občin Slovenije izračunalo, bi moralo biti povprečnina cirka 608 evrov. Vlada v tem trenutku ponuja 564, tako da vidimo razkorak med vladne, s tem, da vlada ne ponuja konkretnih izračunov, sam sem tudi član predsedstva Združenja občin in smo te izračune kar argumentirali in jih postavili na vlado. Sedaj nekako upamo in tudi vsi se zanašamo na novega premijera, predsednika vlade, ki je sam bil župan, če bi oziroma verjamemo, da bo prisluhnil tem potrebam, ker je tudi to sam izkusil, celi mandat. Ne? In koliko pa bo, bomo pa videli pozneje. No, gledajte, ves čas od začetka mandata se zelo trudimo, da usposobimo in tudi našo industrijsko cono nekako opremamo komunalno. Uspeli smo za Elektromurska Sobota komunalno opremiti to tako, da smo pripeljali nov transformator, torej električna energija dovolj v to industrijsko cono. In tudi mi kot občina pa smo sami financirali priključek, kajte pogoj je bil, da na magistralni cesti uredimo zavijalni pas, tako da smo morali magistralno cesto širiti, torej tudi z našim denarjem, tako da, ker je to, na državi so rekli, to je vaš interes in zato pač morate financirati. Opremili smo seveda z vso infrastrukturo, kar je potrebno, tako za razsvetljavo, kot tudi premakniti smo morali oznako naselja, nekako naprej. In pa v industrijsko cono smo potem uredili cesto. Vmes je bila še premostitev potoka Črnec. No in ta investicija ni zaključena, ampak traja. Se je pa začela 2015. leta in traja ves čas. Torej vsako leto določena sredstva plasiramo. V glavnem zadnje leta plasiramo tista sredstva, ki so nekako iz ZFO-ja, Zakona o financiranju občin. Kajti vsaka občina ima en del povratnih in en del nepovratnih sredstev iz ZFO-ja, če ravno je to stvar dogovora, to zakonsko pa to ni zapisano, da je to tako. Moralo bi biti vsa sredstva nepovratna in tudi v Združenju občin, torej v predsedstvu se trudimo, da ta sredstva, ki smo jih do zdaj najemali kot kredite, moram povedati, da so ugodni krediti, če tako leži, ampak vseeno je kredit. Sredstva ne grejo v zadolževanje občin, so pa obrestovana po 0% obrestne mere, tako da je to in pa moratorij na odplačevanje 3 leta. Tako je to ugodno, ne? Ampak še vedno moraš nekoč vrniti. In vsi tudi na predsedstvu združenja predlagamo in tudi se zavzemamo, da se naj ti krediti spremenijo v nepovratna sredstva. Tako da bodo vse občine potem bi dobile tudi to kot nepovratna sredstva, poleg tistih procentov, ki so nekako zakonsko določena. Verjamem, upam, da se bo to zgodilo pod novo vlado in da bo ta vlada prisluhnila potrebam občin. Tako da smo ta priključek uredili in jaz nekako verjamem, da smo izboljšali to infrastrukturo in pa tudi, da bomo lažje zadihali v Beltincih nekoč, kajti tule bi lahko potem nadaljevali za neko obvoznico, tako rekoč južno ali kakorkoli bi rekli, jugovzhodno, da bi potem povezali okrog Beltinec to cesto in razbremenili center Beltinec. Torej, naslednja investicija, ki se je tudi zelo hitro po začetku mandata zgodila, je presostatična hala. Torej, to je ob osnovni šoli smo zgradili dodatne vadbene prostore. Vendar nismo to v gradbenem smislu, ampak smo jo kot
kot montažno halo uredili, ki se sama sebe vzdržuje z vpihovanjem toplega zraka. Torej, to je toplozračna in notri je en rahel nadpritisk, vendar vidimo, da smo zelo dobro investicijo naredili, zaradi tega, ker je skozi zasedena. Torej, in ne samo naših klubov, naših tistih, ki bi radi tu notri vadili, ampak tudi od drugot. Torej, tudi iz drugih občin je zanimanje, kajte lahko se igra nogomet, tenis, lahko imajo, tudi ragbi trenirajo. Potem, torej, širok spekter uporabe je to, kajte naša telovadnica pri osnovni šoli, ki je bila zgrajena tam pred 40 leti, je tako po kapaciteti, kot tudi opremljenosti izredno, izredno lahko rečem, že dotrajana. Bila bi potrebna obnova in upam, da bo ministrstvo tudi začutilo to, da je potrebno pri osnovnih šolah, če hočemo vzgajati mladi rod, ki bo nadaljeval športne aktivnosti, pa tudi športno, se znal udejstvovati in nositi še naprej neko, kako rečemo, na vzven, v Evropo, v svet, to športno poslanstvo, potem bo potrebno tudi na te stvari razmišljati, kajte drugače bodo generacije vedno manjih bo in jaz mislim, da promocijsko na športnem področju več lahko naredimo, kot pa na politika ali kjerkoli. Kajte športniki so le tisti, ki nas potem zastopajo. Če rano nas mogoče še kdaj zamenjajo, pa dobro. Tisti, ki so tam, potem znajo to zadevščino tudi urediti, tako da je potem dobro. Tako da je tudi to ena izmed investicij bila, ki je bila dobra naložba. Prav tako smo dobro naložbo naredili pri hokejskem klubu Lepovci. To je hokejski klub na travi, kjer smo zamenjali travo, ki je bila prej peščene podlage, sedaj z vodno podlago. Trend v Evropi in tudi v svetu je, da se igra na vodni podlagi, torej da se ta pred tekmo to igrišče zalije z vodo in potem je tudi varnost in vse skupaj čisto drugačna igra. Tako da tu se je že priredilo kar nekaj turnirjev Challenge lige in mislim, da so vsi zadovoljni, ki pridejo k nam. To lahko rečem, da je tudi prvo takšno igrišče v Sloveniji za hokej na travi. In na to smo kar ponosni. Seveda, tu ni končano, bi bilo potrebno še dodatne montažne tribune urediti, kar v naslednjem mandatu verjamem, da se bo zgodilo in tudi bo potem nekako spremljanje teh tekem lažje in tudi prijetnejše. No, potem smo kar nekaj zadev na cestni infrastrukturi naredili. Trenutno je v teku ena izmed največjih investicij tega mandatnega obdobja, pa ne zato, ker se mandat bliža koncu in bližajo se nove volitve, ampak tako je bilo v načrtu razvojnih programov, da se v letošnjem letu, v drugi polovici 2018. leta, cesta Ižakovci do Kležuje obnovi in to v celotna določeni deli ceste se tudi napravijo izkopi, se pravi, se novi planom naredi. Kde moramo se zavedati, to so občinske ceste, ki so bile nekoč grajene iz samoprispevka in takrat je tudi iz tega samoprispevka ni bilo denarja na pretek in marsikje je ta spodnji ustroj kar precej tanek. Torej, nekoliko malo šodra in več je zemlje. V teh letih, koliko je ta cesta, lahko rečem, da je to kar precej časa
pa so se določene stvari tudi dogajale. V tej cesti se je izkop naredil za plinovod, pa se je izkop naredil za kanalizacijo, pa ob cesti vodovod. Potem obremenitve, ki so vsak dan večje, ker namreč nekoč smo, vemo, s kakšnimi stroji smo se vozili, zdaj pa gledamo, kakšne stroji so danes. Smo potem tudi urejamo tako, da se ta spodnji ustroj naredi in komprimira, vzame zemljo ven, se nasutje naredi in pa kompletno cela cesta v kompletu se preplasti. S tem, da ob naselju Ižakovci, naselju Dokležje, naredimo še tudi umirjevalne otoke pred naselji, ker opažamo, da so hitrosti nenormalne in pa tudi pred samim zaselkom in za zaselkom, torej ob zaselku Dokležuje, na vsake strani se tudi umirjevalni polotok naredi. V samem naselju Nemščak pa se uredi tudi plato za izstop učencev, torej tistih, ki se vozijo v šolo, tako da bodo lažje, da ne bodo več vstopali v obcestni jarek, ampak bodo na nek ustrezno urejen plato. Tako da je to ena največjih investicij, lahko rečem, poleg vseh drugih, ki so se tudi zgodile. Tako da je kar bilo precej mogoče nejevolje že z vozniki oziroma te uporabniki te ceste, kaj te cesta je postajala iz dneva v dan nevarnejša. No, med tem lahko rečemo tudi za varnen cestni priključek smo poskrbeli na državne ceste Dokležuje Lipovce. To je na tej cesti, kjer je nadvoz čez železniško progo pri postaji Lipovce. Kajti v Bratonce je bil odcep oziroma križišče v NY izvedbi. In tu smo sedaj naredili nov priključek, tako da pridemo na to državno cesto pod pravim kotom, preglednost boljša, potem tudi manj nevarnosti. Mogoče v tem trenutku še ni popolna dokončna urejenost tega, ker je sedaj, ko je spuščeno v promet, vidimo, da še kakšna oznaka manjka, kakšen znak, kakšna ovira dodatna je potrebno, ker sedaj, ko se bodo začeli megleni dnevi, moramo leto poskrbeti za to, da bo to varno vključevanje in pa da ne bo tisti, ki je bil nekoč navajen, da pelje samo naravnost, da ne bo zopet naravnost pelal. Tako da mu tudi fizično nekako, fizično in pa s pogledom preprečimo, da ne bo. To je bilo, recimo lahko rečemo tole, nekaj največ teh investicij, poleg pločnika v Lipovcih, ki smo ga polovično uredili, druga polovica se začne izvajati sedaj, pa zopet ne zaradi volitev, ampak preprosto v NRP-ju je bil takšen plan, da se v tem obdobju zaključi. S tem, da se te investicije, tako cesta kot pločnik, morajo nekje zaključiti do konc leta. Torej, konc tega leta, tako je terminski plan ravno iz tega razloga, da se te stvari zaključijo v tem mandatnem obdobju tudi, ker če se si nekaj zastavil, je prav, da zaključiš, kaj te nekako nerodno je, da rečeš, ja, kandidiram naprej pa zato, ker še moram dokončati tisti projekt. Glejte, malo je nerodna ta dikcija, boljše je povedati, imam neke nove programe, s katerimi še vedno želim tudi prispevati k razvoju občine, ker program le mora biti tempirani tako, da v mandatu nekaj zaključiš. Ne? To je moje mnenje, moja osebnost, zdaj pa, če je pravo, ne vem. No, potem na turističnem področju prav tako vlagamo precej v Otok Ljubezni. To je ta naša destinacija, ki jo obišče letno tam 50 tisoč obiskovalcev, tu nekje se giblje.
Je pa ta turistična destinacija seveda zelo odvisna od tega, kako je pa z reko Muro, ker včasih nam reka Mura malo ponagaja, pa prestopi bregove, ker jaz pravim, to je mirna, pohlevna reka, zelo, zelo ukročena, če gledaš z očmi Ljubljane. Če pa si tukaj, živiš ob Muri, pa vidiš, da je to reka, ki se ne da, kako bi temu rekli, čisto tako po domače z levo roko jemate, ampak jo moraš vedno resno vzeti. In tudi ne smeš je jeziti. Se pravi, če meriti, ne? Ker potem zna hitro pokazati svoje zobe, ker je hudourniška reka, ki zna narasti kar v hitrem, v nekaj urah. Ne? In tu vlagamo kar precej teh zadev, sedaj je pred nami tudi prekritje mlina na Muri, ker tu imamo ta plavajoči mlin na Muri. Lahko rečemo, to je edini mlin na tak plavajoči, razen Cmureka gor. Tako da tukaj je že kar precej let minilo, ko smo tega naredili in je prekritje nujno. Ne bi radi, da propada in pa da propade, ker je destinacija je dobra. Potem je tudi precej urejeno, zdaj dosti bolj, kot pa je bilo nekdaj, kajti Zavod za turizem in kulturo se tukaj dobro trudi v tem področju. Glede turizma smo prav tako odprli turistično hišo v Bratoncih, turistična hiša Žlica, ki je zgrajena tako z sredstvi občine, kot tudi z sredstvi krajevne skupnosti in turističnega društva, tako da so tukaj kar nekaj let varčevali, da so potem tule za ta srečanja, za to hišo lahko dobili. Je večnamenska zadeva, tako da se tudi znotraj dogajajo volitve sedaj, da je lažji dostop vsem, tako da tudi v tej hiši potem so kar dogajanja pestra. Prav tako v Lipi razvijamo tisto hišo, ki je turistična, ima kar precej obiska in pa seveda v Lipi razvijamo gimlo. S tem, da moram povedati, v Lipi smo tudi uredili nekoliko več pozornosti dali na to vaško jedro, da smo enostavno malo več fasado uredili in pa streho s pomočjo seveda krajevne skupnosti in po programu, ki smo si ga zastavili, da smo obnovili vaški dom in pa staro šolo, ki je v Lipi nekdaj delovala. Namenskost te stare šole bo še potrebno seveda ugotavljati in pa verjetno najti eno vsebino, ker vaški dom z gasilskim domom pa itak vsebino svojo ima, kot je. No, na športnem področju, poleg tega, da smo v Lipovcih to zamenjali, smo še uredili neka namakanja nogometnih igrišč, uredili slačilnico v Bratoncih, seveda z razpisi, ki so bili Fundacija na šport, vendar tistih sredstev iz Fundacije za šport je tudi ni toliko, da bi to vse pokrili, ampak je svoj prispevek morala dati občina. Tako smo uredili namakanje in pa uredili pomožno igrišče v Beltincih, namakanje igrišča v Ižakovcih, namakanje igrišča v Melincih in pa seveda smo športno igrišče v Bratoncih, kjer sedaj domujejo nekako ženske, torej ženski nogometni klub, ki je v prvi ligi, so se tam uredile te slačilnice, ki so tudi nujno bile potrebne obnove. Seveda iz Fundacije za šport pričakujemo, da bomo to nadaljevali v prihodnjih letih tudi. V letošnjem letu smo potem obnovili tudi igrala ob teh igriščih v Dokležuju, predvsem v vaškem domu. Obnovili smo igrala v Lipi, tako da so tudi tukaj novo postavljena igrala. Seveda
so to igrala, ki so zunaj potrebna vzdrževanja, neprestanega vzdrževanja, hitro propadajo, tako da v Beltincih, ko je bilo postavljeno tisto igralo pred nekako 5, 6 leti, danes vidimo, da je popolnoma dozajeno in bomo v naslednjem letu morali kompletno obnoviti. No, na športnem področju smo tudi pristopili k projektu ureditve športnega parka, tega dela našega parka, ki bo služil za šport. Tule predvidevamo s pomočjo nogometne zveze v naslednjih letih do, seveda je to dolgotrajne plane, ki je do leta 2023, ureditev novih slačilnic pod tribunami, potem ureditev odvodnjavanja, potem ureditev dodatnega igrišča za umetno travo, razsvetljavo na igrišči. Jaz verjamem, da nam bo uspelo določena parkirišča dodatno in pa seveda novi cestni priključek, ki bo vodil v ta športni park, tako da ne bo več skozi samo naselje Beltinci, ampak bi z rondojem pri trgovini Špar rešili tudi v športni objekt ta priključek. Mislim, da je to tudi ena izmed pridobitev, ki se bo v naslednjih letih dogajala. Tako da ne smemo pozabiti tudi, da imamo romsko skupnost pri nas v Beltincih. Tudi tukaj je bil eden izmed redkih projektov, ki smo jih tudi bili uspešni in smo jih dobili za ureditev infrastrukture v romsko naselje. To pomeni asfaltiranje cest, kanalizacija, vodovod, elektrika, tako da smo v Beltincih to uredili enako v Dokležuju. V Dokležuju smo mogoče naredili malo več, kajti tam je naselje že odprej nekoliko boljše opremljeno, da smo lahko tudi v Dokležuju smo potem postavili igrala v tem romskem naselju, ki jih pa seveda lahko koristijo vsi, ni samo za romsko populacijo. To je nekako presek tega, kar se je dogajalo v Beltincih v 4-letnem mandatnem obdobju. Seveda načrti so še naprej, kajti v naslednjem obdobju oziroma naslednje mandatno obdobje je še kar teh nekaj infrastrukturnih projektov, ureditev prometa v Beltincih, ki vidimo, da je predvsem v Konicah nenormalen. Sedaj imamo merilnik hitrosti pred Beltinci postavljen. Ta merilnik hitrosti nam izmeri nekako samo v Beltince iz smeri Murske Sobote, dnevno cirka 6600 vozil na dnevni ravni. Tu moramo upoštevati, da če toliko število gre notri, potem je gre tudi toliko število ven. Torej je v obeh smerih že tu okrog 13000. Potem še pa vsi tisti merilniki, ki nam kažejo promet iz smeri Bistrice oziroma Melinec, iz smeri Lipe, iz smeri Gančan, pridemo tam da na številke 15-16 tisoč avtomobilov. In jaz nekako predvidevam, da v nekaj letih, zopet dolgoročno, bo potrebno razmišljati tudi, da se bo uredila obvoznica v Beltincih. Zato ker drugače bo tu en kolaps nastal v centru Beltinec, kajte je sedaj že res preobremenjeno, predvsem v tistih Konicah. To je tudi za naprej, potem načrte za naprej so prav gotovo kar na ureditvi dodatnih kapacitet za kolesarje, dodatnih kapacitet za turizem, predvsem se je moje prizadevanje, da bi se tu več nastanitvenih objektov zgradilo, pa ni mus, da so to hotele, ni mus, da je to neko zdravilišče, ni mus, da je to. Imamo kar dosti individualnih hiš, kjer bi mogoče lahko uredili po vzoru nekih drugih regij, pa drugih mogoče držav, izdaja turističnih sob. Eno sobo, dve sobe, tri sobe. Potem tudi na področju turizma prav gotovo bo
potrebno, da se Pomurska turistična zveza nekoliko angažira več v to zadevščino, da se bo pridobilo oziroma privabilo več teh turistov, da bodo te turistične sobe potem zapolnile. Vse imamo. Različne programe lahko imamo, tudi v Pomurju. Od imamo trgatve, ličkanje, recimo zdaj ena zelo dobra prireditev je bila tule na desnem bregu reke Mure, ko je bilo kar dvo- ali tridnevno to praznovanje kmečkih opravil, tudi buče. Naprimer, zakaj ne bi en avtobus prišel k nekomu pa ročno čistili buče, zakaj pa ne? Ti turisti bi mogoče 2 ure delali, potem bi šli na izlet, dobili malco, zdaj ni potrebno, da turist cel dan dela, ampak malo, da se spozna s tem delom, pa bi bil zadovoljen. Verjemte. Še enkrat lepa hvala. Hvala tudi vam.